Dobrodošli na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani na Aškerčevi 2. V sklopu fakultete deluje osrednja humanistična knjižnica Filozofske fakultete OHK, ki je največja med knjižnicami Univerze v Ljubljani. Sestavljajo 18 oddelčnih knjižnic. Ena od njih je knjižnica za anglistiko, germanistiko in prevajalstvo, ki se nahaja v tretjem nadstropju desno. Izposojna knjižnica se nahaja v sobi 320, od tu pa vstopamo naprej v priročno knjižnico s tiho čitalnico. Tu je na voljo 12 čitalniških mest, nekaj jih je tudi v izposojni knjižnici. Upišete se lahko osebno v knjižnici ali na daljavo z digitalno identiteto. Knjižnična zbirka obsega skoraj 90 tisoč enot gradiva, od najnovejše knjižne produkcije do dragocenih knjižnih zakladov iz prejšnjih stoletij, ki jih hranimo v vitrinah in v knjižnem trezorju. Imamo tudi nekaj knjig, ki so bile rešene iz požara leta 1943, ko je nemško poštno letalo padlo na del Narodne in univerzitetne knjižnice, kjer je včasih domovala knjižnica germanističnega seminarja, predhodnica naše knjižnice. Gradivo je postavljeno po vsebini, po UDK skupinah. Kjer police niso previsoke, je gradivo v prostem pristopu. Najbolj zastopana področja so angleški in nemški jezik, angleška, ameriška in nemška književnost, metodika pouka angleščine in nemščine, splošno jezikoslovje in literarna veda, ter prevajanje in tolmačenje. Posebej lahko izpostavimo tudi veliko zbirko gradiva v nizozemščini in skandinavskih jezikih, predvsem v švedščini. Redkeje izposojeno gradivo se nahaja v skladišču v Zgornjih Jaršah pri Domžalah. Gradivo, ki še ni v Kobisu, lahko poiščete v klasičnem listkovnem, abecedno-imenskem ali stvarnem katalogu. Tiha čitalnica ima bogato zbirko priročne literature. Slovarji, leksikoni in različni jezikovni in literarni priročniki. Med njimi velja izpostaviti znameniti Grimov slovar in dragoceno Encyclopedia of Languages and Linguistics. Največji angleško-angleški slovar Oxford English Dictionary, OED, je na voljo tudi v elektronski obliki, kot tudi večina znanstvenih in strokovnih revij. Vabljeni!